tega, kaj Slovenci smo. Zdaj bi si pa pogledali eno nelepo zadevo, ki se dogaja nad slovenskim narodom. Žal, mnogi tega pravzaprav niti ne vidijo, ne opazijo, ampak ta zadeva, genocid nad slovenskim narodom, stoji. Je dokazljiva, dogaja se vsak dan, dogaja se konkretno v konkretnih primerih, dogaja se posameznikom, družinam, nekateri smo tudi tukaj prisotni, ki doživljamo kot celoten narod tudi genocid. Zdaj bi si pogledali elemente genocida najprej na splošno. Začeli bi kar s tem, kar je že gospod Šiško imel na začetku, ne, gre za učenje zlagane zgodovine v šolah, in sicer gre za načrtno rezanje korenin, ker takrat, ko človek več ne ve, od kje prihaja, kdo je, kaj je, je z njim zelo enostavno upravljati in manipulirati. Kot vemo, gre tudi za načrten razkroj splošnih človeških vrednot. Nismo spodbujani k domovinski zavesti, celo na nek način je to že kaznivo dejanje danes skoraj, če izražaš v javnosti neko pripadnost svoji domovini in da kažeš ljubezen do domovine. Poznamo, vemo, da naša država Slovenija je daleč od pravne države, nikakor pa ni pravična pravna država. Gre za neenakost pred zakoni. Vemo iz zgodovine, da so ostali, ki ni toliko, v bistvu je polpretekla zgodovina, ki so, ko so zločinci, ki so izvajali zločin nad tem narodom, nekateri še vedno živi, pa še vedno na prostosti. Ne preganja se jih, kar pomeni, da najhujši kriminal ostaja neobsojen, nedorečen. Preganja se, lahko rečemo, kurje tatove, ta večji kriminalci pa ostajajo vedno v dobrih pozicijah. Namerno uničevanje vitalnih delov našega gospodarstva, vemo, da vsak dan pade potone ogromno podjetij, določeno število, naj se bo pač poslovni subjekti, kakorkoli, kakršnikoli oblika. Med njimi sem ga tudi jaz, ko sem pred dobrim letom zaprla svoje SP, enostavno tu živiš, se počutiš kot molzna krava, kot ti prpnejo gor te aparature in tebi ne ostane nič, nikogar tu ne zanima, delaš pravzaprav za, niti ne za državo, ne, ker če se zavedamo, da smo država ljudje, delaš pravzaprav za kasto. Za kasto, ki ti laže in ki izvaja na tabo genocid. Sej vem, ker to se sliši, ampak tako pač je, no, tudi gospod Šiško je prej rekel, ne moramo tega olepševati in dejansko se tega ne da olepševati in zavijati v celofan. Na nek način med elemente genocida spada tudi to, da smo ukinili nacionalno valuto in prevzeli ta božanski v navednicah evro. Potem, to sem že omenila, na uničevanje podjetnikov in podjetništva nasploh. Potem imamo tukaj ljudi, ki delajo v tujini. Se pravi, slovenski državljani, ki hodijo dnevno migrirajo v tujino in so odbojno obdavčeni, ne, tukaj in tam. Potem, da ne govorimo o tem ropanju podjetij, razprodaja podjetij pod ceno, prekomerno zadolževanje naše in seveda vseh naslednjih generacij. Pridemo tudi seveda do situacije, ko ljudje zaradi dolgov, zaradi spleta okoliščin pridejo v situacijo, ko ne morejo plačati enega brezveznega zneska, ne vem, 100,
20 evrov in se jim zgodi rubež in ostanejo na cesti. Potem je tle ropanje naravnih virov, uničevanje kmetijstva. Mi, da smo vstopili v Evropsko unijo, smo očitno vstopili pod takšnimi pogoji, ki smo si takrat dobesedno dali štrik za vrat. Danes smo recimo nekje pod 30% samozadostni, kar se tiče pridelave hrane. Ob osamosvojitvi smo bili nekje okrog 65%. Naše podeželje propada iz dneva v dan, čeprav se počasi že dogaja tudi obraten proces, ker se ljudje, ki se zavedajo, kam stvari grejo, ponovno selijo celo iz mest, iščejo kmetije in se selijo na kmetijska območja. Pol, vemo, v zadnjem času, če omenim to migrantsko, jaz se rečem migrantska drama, ne? To ni migrantska kriza, ampak je migrantska drama. Gre za prekomerno spodbujeno priseljevanje iz vseh koncev sveta. Gre predvsem za priseljevanje ljudi, ki so, niso bili neki doktori, fiziki in tako naprej, kar so nam hodili nekateri mediji predstaviti, ki bi jih lahko tukaj celo uporabili in ki bi čudežno rešili našo državo. Se pravi, spodbujanje in favoriziranje vsega, kar prihaja iz tujine. Vemo, da se nasplošno uničuje slovenska kultura. Poglejmo si po Sloveniji, pojmo malo na izlet, kakšno nedeljo se zapermo in bomo videli grozno sliko. Slovenski gradovi propadajo, tu pa tam je kakšno obnovljen, ampak ponavadi ostane zaprt. Napačni zgledi z vrha države, to imamo zadnjih, ne vem koliko, desetletji že od osamosvojitve, pa še posebej, ker se je pravzaprav v resnici vse, kar je bilo v prejšnji državi dobro, se je odstranilo in se je tisto, kar je bilo slabo, se je pa še vse samo poslabšalo. In iz zahoda smo dejansko vozili več slabega kot dobrega. Vemo za negativno kadrovsko selekcijo na vseh področjih v naši državi. Manipuliranje ljudstva preko medijev, pristranski in nesvobodni mediji, cenzura, vse povsod cenzura, kamorkoli se obrneš, niso samo mediji tisti, no. So še drugi filtri vmes. Represija teh organov države, no. Bom rekla kar organov kaste, ki pač z nasprotniki obračunava na različne načine. Pa še bi dobro naštevali, no. Da bi mogoče tukaj zaključila. Sami pa gotovo poznate še te elemente, jih vidite tudi vsak dan. Tudi sem prepričana, da jih vse več vidite in da vedno več ljudi to opazi. No, zdaj pa prosila še, če bi gospod Šiško nekaj še povedal o rodomoru. Genocid je v bistvu tujka, ne? In slovenska beseda za to tujko je dejansko rodomor. Obstaja konvencija, ki je bila sprejeta 9. grudna oziroma decembra 1948 s sklepom Generalne skupščine Organizacije združenih narodov, v kateri je rodomor ali genocid razglašen kot zločin proti človeštvu. To je konvencija o preprečevanju in kaznovanju zločina rodomora oziroma genocida. Slovenija je podpisnica te konvencije od leta 1950
se pravi v okviru tedanje SFRJ, ki je takrat to konvencijo ratificirala. Potem pa je Republika Slovenija konvencijo notificirala dne 1.7.1992 z aktom o notifikaciji nasledstva glede konvencije organizacije Združenih narodov in konvencij sprejetih Mednarodne agencije za atomsko energijo. To so torej, pravna dejstva v zvezi s tem. In v drugem členu te konvencije je rodomor opredeljen kot katerokoli od naslednjih dejanj, storjenih z namenom v celoti ali delno uničiti neko narodnostno, etnično, rasno ali versko skupino. Gre pa konkretno za ubijanje pripadnikov take skupine, povzročanje hudih, telesnih ali duševnih poškodb pripadnikov takšne skupine, naklepno izpostavljanje takšne skupine življenjskim razmeram, ki naj privede do njenega popolnega ali delnega fizičnega uničenja, uvajanje ukrepov, ki preprečujejo rojstva v skupini, in pa kot zadnjo prisilno preseljevanje otrok ene skupine v drugo skupino. Vse to, torej navedem v drugem členu konvencije, in trdim, da te konvencije pri nas ne spoštujejo. Dejansko je slovenski narod žrtev rodomora oziroma genocida. V Republiki Slovenije pa vsa dosedanja parlamentarna politika je dejansko odgovorna za rodomor nad slovenskim narodom in je sokriva za povzročanje hudih duševnih poškodb pripadnikov slovenskega naroda. Za naklepno izpostavljanje slovenskega naroda življenjskim razmeram, ki vodijo do popolnega ali delnega fizičnega uničenja, pa tudi za izvajanje ukrepov, ki preprečujejo rojstva slovenskega naroda. Zdaj, najmanj vidno, pa mogoče celo najhujša oblika rodomora je so hude duševne poškodbe. To pa zato, ker se žrtev običajno tega sploh ne zaveda. Ne more se zavedati. To je to. In prej, ko sem govoril o zamočani zgodovini Slovencev, posledice te zamočane zgodovine so ravno hude duševne poškodbe. Zato, ker so dobesedno prekinjeni naš stik s koreninami, je odrezan izmed korenin. Če v naravi neke rastlini odrežemo korenine oziroma zgornji del dati korenino, kaj se zgodi z njo? Umre. Nije več. Enako trdim, da se zgodi z narodom. Če ljudje, ki imajo možnost, odrežejo korenine pripadnikom nekega naroda, se je s tem narodom zgodi enako, izgine, umre, ni ga več. Točno to počenjajo in točno to delajo v naši državi z davkoplačevalskim denarjem. Torej mi vsi, ali pa vi vsi, ki hodite v službe, ki imate službe, no, tisti, ki jih nimajo, tisti, bolj težko to izvajajo, ampak prispevate s tem, da izvajajo nad vami, nad nami, rodomor. In ničesar ne naredimo. To je katastrofa. Hkrati imamo polna usta vseh medijev. So o človekovih pravicah. Človekove pravice to, človekove pravice to, človekove pravice to. Kaj pa je s tem rodomorom? Kaj je s tem genocidom? To je dejanje, ki ne zastara. In to je najhujše dejanje na človeštvo. Zakaj v tem meni ne govori? Kje so tu vsi humanisti? Kje so vsi, ki skrbijo za pravice vseh drugih? Samo nas ne. Kaj je s temi ljudmi? A so to agenti? Plačanci? Izdajalci? Vse to so. Pa še kaj drugega, znamen.
Jaz nikakor ne sprejemam teze, da ti ljudje ne vedo, kaj počenjajo. Ker ti ljudje niso neumni. Se pravi, točno vedo, kaj delajo. Seveda se sprenevedajo, ne, ker verjetno ne želijo biti ravno znani kot zločinci proti človeštvu. Zato so tiho. Ampak poglejte, konkreten primer, da bom ponazoril zadevo, da boste prišel. To je raziskoval 10 let. In zato je porabil on in njegova skupina 1 200 000 evrov. Če vas sedaj vprašam, katera besedila so najstarejša besedila zapisana v slovenskem jeziku? Je dvakrat zapisana beseda narod. In zdaj mi razložite, kaj je ta doktor Božidar Zernik sploh raziskoval? In zakaj on porabil 1 200 000 evrov? Pa ne ve, da v bližinskih spomeniki, ki so slovenska besedila, obstaja beseda narod. In on nam govori, da smo si mi to mogli od Čeha v leta 1848 sposobiti. Je to normalno? Kaj je to? To je rodomor nad slovenskim narodom. Takšna dejanja so rodomor. Ne na enem nivou, na več nivojih hkrati. To je rezanje od korenin, ponarejanje, potvarjanje dejstev, zavajanje, poneumljanje, pa še kraja. Vse hkrati to. Ta človek mora sedeti v zaporu. V zaporu in bi moral to škodo, ki jo je povzročal našemu narodu, odplačevati do konca življenja, ker je nikoli ne more odplačati. Z nobenim denarjem, to se ne da odplačati. Samo ta človek to dela še naprej, ker mi to mirno gledamo, ker mi to dovolimo. Vse smo mi krivi, niste. Krivi smo zato, ker to dopuščamo. Pa krivi smo zato, ker se ne povežamo, ker se ne zedinimo, ker ne stopimo skupaj, pa vdarimo po mizi in rečemo, dosti tega. Ne bote nas več zabavali, ali nas bomo spravili tja, kamor sodite, ali pa nas več ne. Samo to je rešitev. Pač je malo kruta, ne? Ampak nas tako tak ne bo. Ker s tem rodomorom nas bo uničiti. Ne gre zdaj za posameznike, mene, tebe, njega. To ni bistvo. Seveda je vsak od nas oseba, vsak od nas je človek, vsak od nas je posameznik in smo kot takšni tudi pomembni, ampak govorim zdaj o skupnosti, o narodu. Narod ne bo. Zato, ker če pogledate to zemlje, vidite, ko sem vam ga prekazal, da bom zdaj še enkrat pokazal, sicer se to ne bo dobro videlo, pa se lahko prvo poznaje, pogledate naslovnico knjige. To je 4. stoletje našega štetja. To ta malo notri pa Republika Slovenija danes. Lahko vidite, kakšen genocid nad slovenskim narodom je že bil narejen. Zato je pomembna zgodovina. Ne zato, da bomo mi zdaj naredili pol Evrope slovenske, vse ne gre za to. Niti ne moremo, če bi imeli namen, ne moremo. No, mi moramo najprej sploh to, kar imamo, ohraniti, ker že tu imamo velike probleme. Mi smo od leta 91, ne, danes smo pa leta 2015, izgubili dele ozemlja. In zdaj bo še to potrditi malo, da smo jih izgubili. In morajo. Ne? Se pravi, ta proces se nadaljuje. In najhujše je, da Republiko Slovenijo smo ustanovili za to, da se to ne dogaja. To je bil edini smisel in namen. Mi smo leta 1990 praktično skoraj vsi, ne vem, mogoče kdo ne, med nami navzoče bi bili na plebiscitu in vemo, kako smo zglasovali, ampak pa ste glasovali vi za to, kar imamo danes? Jaz sem prepričan, da nihče. Jaz sem šel leta 1991 kot prostovoljec, sem bil poveljnik enote specialnega voda teritorialne obrambe. Mi smo zasedli oziroma smo zajeli tanke v Šentilju oziroma Štrihovcu, kjer je bila potem narejena iz tistih tankov prva slovenska tankovska četa. Obranili smo od meni prehod Šentilj, ki nikoli ni bil zaseden, čeprav so že pred tem bili jugoslovanski vlaki in stražarnici na eni strani in na hribu na drugi strani. Čeprav so dobili ukrepitve zvezdne milice in podobno. Tudi Ceršak smo obranili, ampak vam povem, da nihče v moje noti so bili sami prostovoljci. Nihče od nas z mano vred
ni šel za to tja, da imamo danes to, kar imamo. In to je najbolj žalost od vsega. Te posledice tega roda mora so katastrofalne. In zavedati se treba, da delujejo proti nam, načrtno, ker to oddelovanje je načrtno in to tudi je bistvo pri genocidu. Mora biti naklepno ali načrtno. In tu trdim, da je takšno. Zdaj, ko so ti migranti, prihajali, ali pa še prihajajo, se je skupina slovenskih državljanov odpravila na mejo, prečkala mejo na hrvaško stran in potem spodbujala tiste migrante k nasilju in k uporu. Seboj so pa imeli transparente v angleščini. No border, no nation. Kaj to pomeni? Nobenih meja, nobenih narodov. Se pravi, ti genocidniki, ti rodomorniki po slovensko. Rodomorniki. Si dan danes upajo ta rodomor javno izvajati, pa kričati, da narodov ni. Ja, se pravi, če narodov ni, bolje že bil izveden, ali pa se prav kar izvaja rodomor ali genocid, to je dokaz, da je to res. Ti ljudi bi morali biti tudi vsi v zaporu, ker izvajajo zločin proti človeštvu. Kdo pa je vodil te ljudi? Doktor Andrej Kurnik iz ljubljanske fakultete, plačan iz državnega proračuna. Glejte, vsi ti ljudje so plačani iz državnega proračuna, potem so pa plačani še od raznih Sorošov in drugih agentur in tujih organizacij, ki jih financira ZDA, pa Evropska unija, pa kaj znam to še vse. In proti njim se mi moramo bojevati, proti tem ljudem. In še nekaj, ti ljudje izvajajo še poseben način manipulacije, usmerjajo misli ljudi. Razvili so CIA, ameriška agencija in ameriška vojska so že pred 30-40 leti razvili različne sisteme, s katerimi vplivajo na delovanje možganov in lahko vplivajo na početje ljudi preko frekvenc. To so že zdavne razvili, nekaj stateri projekti so šli malo napačno, pa so tudi določene bolezni nastale, zdaj so to še bolj sofisticirani. Se prečujem prej, se nekaj potem povedati. Ja, da, če želimo vedeti, kakšne so razmere, jih moramo poznati. In eno izmed poznanih razmer je tudi orodje popisa prebivalstva. In ne znam, 90. leta, ne, to je 2001. leta, prvega leta, je umanjkalo vprašanje o verski pripadnosti, ne? Za leto 2012 lahko pa razložite, verjetno, kaj se je zgodilo. Popis. Zgodilo se je to, da popisa na narodnostni osnovi več ni. Zakaj ga več ni? Zaradi tega, mi smo v Hrvardi takrat v bistvu naredili eno projekcijo na podlagi, zračunali smo statistični trend na podlagi dogajanja, ki smo ga vzeli iz popisov pred tem, to se pravi še v SFRJ, pa potem leta 91 in leta 2001, in smo ugotovili, da samo v 10 letih po osamosvojitvi, ko smo mi že imeli svojo državo, je delež Slovencev, tisti, ki se pač opredeljujejo kot Slovenci, je padal iz 88% na 83%. V 10 letih za 5%. Koliko je pa delež slovenskega prebivalstva padal od leta 2001 do danes, pa podatkov ni. Podatkov ni načrtno, spet načrtno, zato ker bi bilo vidno, da smo verjetno pod 80%. Ne vem pa kje smo, ker nimamo podatkov. In spet je to tipični primer, kako se to izvaja in spet se to izvaja za davkoplačevalskim denarjem in spet neki statistični podatki so, ampak ključni ni. Tisti, ki so najbolj pomembni, tiste pa zgrišajo. Mi smo zahtevali obrazložitev in so nam rekli, da je to direktiva EU. Imamo samo podatke o državljanstvu. Morate pa eno stvar vedeti. To, da ne smeš, da se ti ne moreš izjasniti, kaj si ti po narodnosti. To je bilo v Avstro-Ogrski, si se lahko izjasnil.
pustimo to, da so vedno bili pritiskani. Lahko se vse zjasnilo. V kraljevini SHS si se lahko izjasnilo. V SFRJ si se lahko izjasnilo. Ja, izjasniti se nisi mogel samo v Tretjem rajhu, da si Slovenec. Pa v Republiki Sloveniji, danes, oziroma v Evropski uniji. Ker Slovenec državljan, pa Slovenec po narodnosti ni enak, to ni isto. Oni bi pa radi to izvenačili. In zato nam vsiljujejo ta multikulturalizem in razlagajo, da je to nekaj, ne vem kako, ful odličnega, zelo dobrega in to, to nas bo naredilo bolj napredne. Kaj nas bo naredilo? Če mi nič o sebi ne vemo, mi moramo se pravi poznati vse druge in imeti kulturo vseh drugih, samo svoje lastne, ne. Jer to je tudi genocid, točno to je rodovor. Spet rodovor nad Slovenci, ki smo mu pričali. Ne? In v to kategorijo sodi še kup drugih zadev, recimo socialna politika. Ja. Vse zelo skratko, da bom dal. Kakšna je to socialna pomoč, če je to v bistvu kredit? Če je to vrsta kredita? Prijemniki socialne pomoči dejansko od države dobijo nobene socialne pomoči, ampak kredit, pa sploh ne vejo pod kakvimi pogoji, bo njihovi potomci vrli to vrnit. Ali pa oni sami. To ni nobena socialna pomoč. To je ravno tako rodomor. Kraje, več 10 milijard premoženja. To je rodomor. Ti odrežeš gospodarstvo. Morate eno stvar vedeti. Mi smo bili lastniki premoženja. To je bilo naše premoženje, ki so ga naši starši. Jaz sem sicer nisem, bil premlad, jaz sem bil star, ko je leta 90, sem bil star 22. Ne? Jaz še nisem takrat, jaz sem predtem študiral, stvar, nisem še nič delal. Nisem nič ustvaral, so pa moji starši ustvarjali, pa vaši starši, pa nekateri tu, so že takrat tudi ustvarjali. Ne? In kaj se je zgodilo? Ko je nastala nova država, prišla do novega sistema, so nas razlastili. To so naredili. Nam so ukradli premoženje. Po domače povedano. Kdo od vas strinjal s tem, da so vam vzeli? Ne, ne. In pa se kdo kaj sploh vprašal? Vsi smo dobili neke certifikate, spisni smo si pol na koncu lahko. No, ne rekel, kaj v glavnem naredili. Oni so pa pokradli po nekih ocenah več kot 200 milijard. Ne? Koliko je več, pa ne vem. Lahko je pa še mnogo več. 200 milijard evrov so pokradli. Zdaj se pa vi vprašate, koliko je proračun, letni proračun v Republiki Sloveniji. 8, okoli 8, pa nekaj milijard. Od tega imamo 1 milijardo minusa. Oni so nam vkradli v 20 letih za 30 let proračuna slovenskega. In zakaj imate take plače? In zakaj imate take delovne pogoje? Ja, to je vse ta načrtni rodomor. To je to. In kaj se danes dogaja, ker je posledica vsega tega, da marsikateri Slovenec noče biti Slovenec. Ker ga je sramo, da je Slovenec. Oziroma noče to sploh biti, reče bi bil nekaj drugi. Pa sve sam ne ve zakaj, ker mu ni jasno. To so pa že posledice tega psihičnega nasilja, psihičnega rodomorja. To so tipične posledice. In gledajte, kar je najbolj tragično v vsem skupaj. Če v brskalnik na spletu vpišete tri besede, sram me je. Kaj mislite, katera nadaljevanje, katere besede nadaljujejo tem trem besedam? Na prvem mestu. Sram me je, da sem Slovenec, na prvem mestu, da? Potem imamo, sram me je, ko solze tečejo. Na tretje pa sram me je, Marta Kos. In tako dalje. Če pa pogledamo kontra, na primer, samo ne bi razumenil to, ponosen sem, ne? Isto napišemo, ponosen sem v brskalnik. Prvi zapis je, ponosen sem z Vinskega vrha doma. Pa je to razumljivo sploh? To je na prvem mestu, ponosen sem z Vinskega vrha doma. In potem pride žele, ponosen sem, da sem Slovenec. Ampak razlika je v zadetkih. Pardon, drugače.
primerjava zapisov. Strame je, da sem Slovenec ima 178 tisoč zapisov, ponosen sem, da sem Slovenec ima 55 tisoč. Vi vidite, kakva je to gromozanska razlika. In se treba vprašati, zakaj je to? Ne? To pomeni, da smo zavedni Slovenci, tisti, ki smo pač ponosni na to, kaj smo, pa se tega zavedamo, ne? Smo nezavedni, se ne morejo niti biti ponosni, ne? Če se ne zavedajo. Smo v veliki manjšini, v lastni domovini. Mi smo manjšina. Mi. Mi imamo v tej državi. No, vse. Ker nimamo zadnjega popisa, je to še toliko bolj. Ne vemo, koliko je Slovencev, ampak očitno primerjava teh zapisov na spletu pokaže, da nas je zelo malo takih, ki želimo biti Slovenci. Dost več je takih, ki ne želijo biti Slovenci, pa je vse, na kaj so. To je to. In to je posledica že tega roda mora. Izvolite. V Sloveniji obstajata, mislim, da dve afriški družbe za podporo afriške kulture razvoje. Mislim, da dobijo to nekje 80 tisoč evrov na leto. Koliko vi dobite na leto? Mi dobimo na leto nič. Smo pa parkrat v medijih obsojeni oziroma etiketirani smo rasisti, neonacisti, fašisti, ksenofobi, pa še kaj bi se našli. To imamo mi, to mi dobimo od te države. Tako da, to so, to je stvari, o katerih sem govoril, so žal dejstva. Vedeti treba, da jih seveda javni mediji ne bodo obešali na velik zvon, ne? Ker potem bi se moral nekdo najti pa preganjati te storilce, ki bi se jih tako morali preganjati. Samo naše pravosodni sistem oziroma krivosodni sistem ne bo tega nikoli naredil, ker bi moral samo sebe preganjati. Pa seveda politike v prvi vrsti in še koga drugega. Zato tega oni ne bodo naredili, pa smo spet tam, pa smo bili pri prejšnji temi. Ne bo šlo drugače kot skramolo. Teda čim prej, ko bomo to dojeli, se to ni nujno, da bo to moralo biti krvavo. Ker mogoče koga to strah, ne? Ni nujno, da bo moralo biti, ne? Se pa bojim, če bomo predolgo odlašali s tem, bo pa zagotovo krvavo. In ne bo dobro. Ker enostavno zgodovina to spet pokaže, da je temu tako. Hvala lepo, ne bom več govoril za zdaj. Bomo kar naprej šli, ker je res tako s časom. Zdaj bomo še najprej ste videli te splošne elemente genocida. No, zdaj je rodomor tako bolj direktno predstavljen. Zdaj bo pa en od elementov, ki nas kar dosti vse teži. Se pravi, ta socialni vidik genocida na Slovenci. So notar podatki, boste zdaj videli, ko so pravzaprav grozili, ko se tega zavedamo, koliko ljudi živi pod pragom revščine, koliko jih je na robu, da se pravi družbeno obrobje širi. Ne, in z tega vidika bi se morali začeti zavedati, če ne bomo ukrepali, oziroma tisti, ki še imate službe, je sem vprašanje časa, kdaj še vas posrka na obrobje. Ker ne gre obratno, ampak gre, se pravi, obrobje se širi. Zdaj pa sosed je padel, prvne un naslednje je padel, un je tudi padel, ta že tudi, a mogoče pa jaz ne bom. In poskrbiš za svojo zadnico, ne, upajoč, da se ne to ne bo zgodilo. Sve se bo. Če pa gre to v smer, vse se bo. Zato pa je fajn kramola v smislu najprej stopiti skupaj, ampak to bomo v tem. Pa naj zdaj Andreja predstavi te glavne elemente oziroma te številke, no, da bote videli, kje smo. Ja, sej, bom probala biti čim krajša. Zdaj, mogoče samo bi vas upozorila, no, na besedo in krati vprašanje postavila, če mogoče je kdo od vas že slišal besedo socialni genocid.
Zdaj pač lahko razložimo nekako genocid besedo. Razumemo, gre pa pri socialnem genocidu gre pravzaprav za uničenje, uničevanje družbe skozi politiko oziroma socialno politiko države, kar pomeni, da so si ljudje, ki so na oblasti, postavili stvari tako, če se malo poenostavno ne izrazimo, da ljudi držijo ravno toliko, da pač še nekako dihajo in s tem vzdržujejo socialni mir. Čeprav bomo videli po podatkih, kar imajo druge države, kar bi pravzaprav Slovenija kot članica Evropske unije tudi morala upoštevati in to tudi imeti na enak način urejeno, so stvari v Sloveniji zelo drugačne kot naprimer v sosednji Avstriji in jaz, ko sem te podatke videla dva dni nazaj prvič, ker ta referat sicer ni moje delo, no, ampak dejansko sem pravzaprav jokala zraven tega, ker že sami mi niti ne vemo, kakšne imamo pravice, do česa pravzaprav bi imeli pravice, ampak kljub temu, da so te pravice nekje zapisane, jih pravzaprav ne uživamo, ker smo tle pač, ne vem, drugo razredna, ne vem, kaj rasa, kakorkoli. Skratka, eni ne bodi ga treba. Socialni genocid no, je eden od osrednjih elementov splošnega genocida in gre za to, da se uničuje tako telesno, duševno zdravje ljudi, se pravi naroda, prisilno se ga izseljuje, ker vemo, da vsako leto gre iz Slovenije, da mislim, da za podatek zadnjih pet let je 35 tisoč približno Slovencev, se je zaradi razmer, zaradi nevzdržnih razmer tukaj v državi pač izselilo, ampak o teh migracijah seveda mediji ne poročajo, ne mi o tem ne izvemo tako rekoč nič, še celo spodbuja se ljudi mlade, še celo gospod Bezdir, ki je predavatelj na ekonomski fakulteti, ki je v Mariboru, mirno na televiziji, na nacionalki, mladi, pejte bojem se, tle v Sloveniji nimate nobene perspektive. Ne, se tudi on je bil takrat še mlad, pa zakaj pa on ni šel ven, naprimer. Torej, gre za kaznivo dejanje, ki pač se tudi je opredeljeno kot kaznivo in se kaznuje po kazenskem zakoniku. Se pravi, zdaj te številke, kakšno je stanje trenutno v Sloveniji, mogoče, a ja, ne, mogoče bi vas prej opozorila na še na eno zanimivo zadevo, ta gospa Dragica Marešič, ki je to pripravila, se je obrnila na nekaj naslovov z vprašanjem socialni genocid, ne, za pojasnilo in sicer se je obrnila na nekaj oseb v državni zbor. No, in tukaj so njihovi odgovori. Eden je odgovoril, da se s tem pojmom še ni srečala in da ko bo imela čas, da jim bo sporočila. No, napisala še spodaj, gospa Jasna Murgel je to odgovorila. Danes je sobota in si tudi jaz zaslužim malo časa z družino. Potem naslednji je bil odgovor gospoda Pogačarja, ki je odgovoril gospe z izrazom nisem seznanjen in ga tudi nisem zasledil, v kakšnem kontekstu pa se pojavlja. Torej, se vidi jasno, da ti ljudje živijo v popolnoma drugem svetu, no, ne vejo sploh najbrž za kaj gre, oziroma vejo tisti, ki pač te ljudi usmerjajo.
No, obrnila se je tudi na stranko modernega centra oziroma poslansko skupino stranke modernega centra, kjer so ji odgovorili, ne razumem, v kakšnem kontekstu to vprašanje nastavljate name. Nadalje je bil odgovor iz poslanske skupine Slovenske demokratske stranke, da tega izraza sama nisem nikoli uporabila, zato bi bilo dobro, da za razlago zaprosite tiste, ki ga uporabljajo in verjetno tudi razumejo. To je govorila gospa poslanka Jelka Godec. No, gospod Heleno Kamner verjetno poznate več ali vsi, ona je zdaj je še vedno pri predsedniku republike. No, gospa Helena Kamner je še največ odgovorila, no, ampak jaz temu rečem, da tudi ta odgovor ni vreden, nič pravzaprav. Odgovorila je, najpogosteje se besedna zveza uporablja kot prikaz razkroja družbe v Grčiji. Torej, zdaj, gospa je tukaj izpostavila eno, lahko rečemo, najpomembnejše vprašanje, in sicer o zdravju ljudi, se pravi, kakšno je, koliko ljudi v Sloveniji v resnici telesno, duševno, psihično, moralno, socialno zdravih, razumnih, človečnih in aktivnih v samostojni državi Sloveniji, ki vidimo, da nam pred očmi propada in koliko že socialno, tako rekoč ljudi, razkrojenih, ne, telesno, duševno, psihično, moralno, intelektualno oboleli. Zdaj, v podatek je nekako, da je v Sloveniji 2.062.784 prebivalcev. No, in gospa se sprašuje, oziroma se nas veliko sprašuje, kdo bo prevzel odgovornost za za stvari, ki se pač dogajajo v družbi, ker sistem ni urejen oziroma je naravnan na način, ki gre v propad. Zdaj, koga lahko označimo za odgovorne, za to stanje, ne, zdaj seveda nikakor, nikjer, če pogledamo samo eno podjetje in gre nekaj narobe, kdo je kriv v podjetju, da gre nekaj narobe? A je kriva snažilka, a je kriv delavca, ali kdo je kriv? Vodstvo podjetja, ne? No in isto je pač na nivoju države, torej odgovorni za družbeno stanje so tako predsednik republike, kot predsednik vlade, državnega zbora in tako naprej, da ne bom naštevala. Prisega njihova, ne? Njihova prisega pa se glasi takole, ne? Prisegam, da bom spoštoval ustavni red, da bom ravnal po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi deloval za blaginjo Slovenije. Torej, tukaj se res lahko vprašamo, kaj je s temi ljudmi narobe, ker je narobe. Zelo narobe. Zdaj, če tisti, ki malo poznamo tudi zgodovino in ki smo se tudi mogoče malo bolj ukvarjali, jaz temu, kar rečem, ne samo s komunizmom, ampak tudi z bolševizmom, ne, lahko rečem nekaj, da bolševik nima niti vesti, ne pozna besede sram in od njega karkoli pričakovati pravzaprav razen tega, da išče vse povsod koristi, je brez veze. In dejansko oni, tili, ki nas peljajo, ki nas vodijo, meni je tudi žal, tudi, če se komu grdo to sliši, da rečem bolševik. Mi imamo dejansko opravka z nasledniki, ali pa celo pomiselnosti so to čisti bolševiki, ker to iz dneva v dan dokazujejo, da so to, kar so, po dejanjih svojih, ne po besedah. Vse govorijo zelo lepo, ampak besede so nekaj dejanja, pa čisto nekaj drugega. No, in zdaj, kaj naj bi bila država blaginja, oziroma blaginja, torej država blaginja je država, ki je prevzela odgovornost za socialno varnost in blagostanje državljanom, katerim zagotavlja tudi ustrezni življenjski standard in več kot očitno je, da Slovenija ni država blaginje.
Ta trenutek nekako so številke približno takšne. 107.500 nezaposlenih, 290.000 ljudi pod pragom revščine. To so recimo nekak zavedeni podatki, ampak verjetno glede na to, da niso vsi v nekih evidencah, je ta številka še višja. Kar zelo šokira, kar je tudi mene zelo šokiralo, 250.000 alkoholikov, 4.000 brezdomcev, 290.000 bolniških staležev ljudi, receptov za antidepresive, čez 500.000 napisanih. Predlansko leto je bilo 448 samomorov, 160.000 prejemnikov sredstev Rdečega križa, 54.000 prejemnikov socialne pomoči, 410.000 oseb izpostavljenih tveganju socialne izključenosti, 206.000 upokojencev na pragu revščine, 48.000 prejemnikov minimalne plače, preko 1500 zapornikov, ne tistih, da pravi seveda, ne, in tako naprej, ne, na razne te humanitarne pomoči, medsebojne pomoči, ki pač nekako blažijo oziroma rešujejo to revščino, ne. Zdaj, Slovenija, Ustava Republike Slovenije pravi v drugem členu, da je Slovenija pravna in socialna država. Vsakdo ima pravico do osebnega dostojanstva in varnosti. Mi že nekaj let opažamo, da vsak člen, kada greš malo preveriti v Ustavo Republike Slovenije, ki se v neki situaciji srečuješ s tem, ugotavljaš, da je člen za členom čist navadna farsa, ne, da nobena stvar pravzaprav ne drži. Nadalje piše, država varuje družino, materinstvo, očetovstvo, otroke in mladino ter ustvarja za to varstvo potrebne razmere. Tega v bistvu ni. Je kršenje na vsakem koraku. Vemo, da karkoli se človek pritoži, vedno je neutemeljeno, se zavrže, se zavrne. Govorim iz lastnih izkušenj. Recimo skoraj desetletje in pol človek v državi poskuša neko pravico najti nekje in ugotavlja, da država ima oziroma organi imajo vedno prav. Navaden človek nikdar nima prav, kar je popolnoma skregano zakoni narave, ker že se pravi, da ta država deluje 100% pravilno, tega v nekjer v svetu ni. Ampak se ozremo okrog sebe, vsi trdijo, kako delajo fajn, kako delajo prav, kako so pravični, v resnici je pa stanje, pa katastrofalno, ne, se pravi, da je tle nekaj narobe, ne, zelo narobe. Zdaj, tle imamo eno zanimivo misel Alberta Einsteina, norost je delati vedno iste stvari in pričakovati drugačne rezultate. Na nek način je to delovanje teh naših organov, ki delujejo točno na ta način, ampak dvomim, da oni kakšne drugačne rezultate pričakujejo, kar počnejo. Slovenija se po samomorilnosti uvršča med 10 najbolj ogroženih držav na svetu, kar je tudi katastrofalen podatek in v zadnjih 4 letih se število samomorov še povečuje. Neko zmanjšanje je bilo samo leta 2000. Takrat je bilo največ zabeleženih, največ samomorov, 588 ljudi, kar pomeni od leta 2000 do leta 2013 je samomor naredilo preko 5000 ljudi. Seveda so tle lepoj zaradi situacije, se dogajajo vse sorte v družinah, dogajajo se mori, leta 2013 in 2012 so kriminalisti obravnavali skupno 53 umorov,
poskusa umorov, pobojev in poskusa pobojev. Tega v mediji ne slište, koliko. Mogoče smo slišali o kakšnih dveh primerih. Potem gre za družinsko nasilje, naprimer leta 2013 je bilo 1921 primera družinskega nasilja. V tem primeru obravnave družinskega nasilja na Centru za socialno delo je bilo 2793 in od takrat se beleži porast tega nasilja, ki je seveda jasno, da je povezano s socialnimi stiskami ljudi, pa alkohol in tako naprej. Zdaj, te posledice se kažejo že zdaj, ampak najbrž se bo pokazalo še z nekim časovnim zamikom. Se pravi, naraščanje kaznivih dejanj, gre tudi za druge vrste nasilja, ne samo recimo umori, poskusi umora in tako naprej. Gre za posilstva, spolne napade na odrasle osebe, na mladoletne, na slabotne. In imamo podatek, da je policija med leti 2001 in 2013 zabeležila največ v letu 2010, 474 primerov, v naslednjih letih pa 2013, 366 primerov. Socialni genocid pomeni tudi to odseljevanje, ki smo ga že omenili. Se pravi, iz Slovenije je od leta 1991 do danes migriralo preko 150 tisoč od leta 1991. To je 24 let je šlo iz države preko 150 tisoč ljudi. Najbolj grejo predvsem mladi, ko tukaj da nimajo perspektive, grejo na študije, ostanejo tam in nikoli se ne vrnejo nazaj. Nekak podatek je, da se okoli 20% teh slovenskih migrantov nekoč vrne, ampak večina se jim nikoli več ne vrne. Te, ki hodijo dnevno v tujino, je po podatkih okrog 18 tisoč, to so ti dnevni migranti. Socialni genocid je to, da imamo v Sloveniji v 21. stoletju pred Rdečim križem 160 tisoč prejemnikov, pa Karitas, pa Zveza prijateljev mladine in tako naprej. Organizacije, ki pomagajo ljudem, niti ne več životariti, ampak dejansko je to že vegetacija, ko se pravzaprav samo še poješ, popiješ, vse drugega si itak že več ne moreš privoščiti. Lahko sanjaš, ne vem, obisk gledališča, kina, opere, karkoli, izobraževanje, to pozabiš. Potem, ko smo omenili brezdomce, pri brezdomcih noben ne ve točno, kakšna je ta številka, nekje okrog 4 tisoč brezdomcev. Tle brezdomstva je več vrst, tle da se ne bi kaj posebej ustavljala. Gre za to, da pravzaprav smo danes zelo hiter brezdomci. Ne? Zelo hiter. Ena neplačana položnica, pa si lahko zunaj, če nimaš staršev, ki ti nudijo zatočišče ali pa kakorkoli že. Nezaposlenost, registriranih 107 tisoč 500 ljudi približno. Potem socialni genocid pomeni tudi to, da je, da vemo, diskriminacija pri zaposlovanju na račun prijateljskih vezi, to povem lahko iz svoje izkušnje. Ko že prej, pred mnogimi leti, ampak takrat še nisem poznala toliko teh stvari, danes to veliko bolj vidim in veliko bolj razumem, da enostavno ne prideš
ne prideš, če prideš na razgovor, sem ga neko zelo blizu ene službe, ampak ok, recimo, da je bil razlog res malo premaj znanja nemškega jezika, pa sem zaradi tega izpadla. Ampak drugač pa tudi, ker so javni razpisi na teh javnih institucijah, recimo ministrstva, nisem bila nikoli še v svojem življenju povabljena niti na razgovor za službo na nekem ministrstvu, nekaj sem dala vlogo. Poleg tega danes vemo, da mnogi čekirajo kandidate preko Facebooka in seveda, ko vidijo neke stvari, te pač dajo že takoj na tisto listo. Potem govorimo o socialnem genocidu, govorimo tudi v primeri, ko ljudje morajo pač zaključiti svojo dejavnost. V zadnjih 7 letih je tako v stečaju končalo dobrih 8000 Slovencev, ki so ostali dolžni več kot 1,6 milijarde evrov. Zmeri večje število teh stečajev se dogaja, kar očuto do banke, zavarovalnice in naprej. Da ne govorimo, da ne omenjamo, kar je tudi zelo v medijih, neplačani prispevki delavcem, delavci, ki so ostali brez plač. Minimalna plača od januarja 2015 je v Sloveniji 790,73 evra bruto, kar pride ven 604,36 evra neto. No in s tem denarjem, to je pravzaprav, boste videli v nadaljevanju podatek, kaj je prag revščine, da pravzaprav minimalna plača, se pravi z delom, ne prideš, si pravzaprav pod pragom revščine. Minimalno plačo je človek, ki dela 8 ali več ur na dan pod pragom revščine, kar pomeni, da je revež, ni na meji, je revež, dejansko je revež. Povečuje se seveda prejemnikov denarne socialne pomoči in sicer število tistih, ki ne delajo, se pravi, ki so izgubili zaposlitev, nimajo zaposlitev in pa tistih, ki imajo zaposlitev, ampak enostavno družine morajo preživeti drugače kot to, da na centri za socialno delo in tako naprej prosijo za dodatno socialno pomoč. Tako so februarja našteli nekaj manj kot 54 tisoč teh prejemnikov, kar je okoli 4 tisoč upravičencev več kot lansko leto. No in ta denarna socialna pomoč je namenjena zadovoljevanju minimalnih življenjskih potreb v višini, ki omogoča preživetje. Uveljavite pa je lahko, če dohodek na osebo ne dosega meje dohodkov, ki je zakonsko predpisana in so krati izpolnjeni tudi drugi z zakonom določeni pogoji. No, zdaj pa imamo tukaj osnovni znesek minimalnega tega dohodka, ta minimalna pomoč, ki znaša 270,82 evra. To je znesek denarne socialne pomoči, ki jo dobite kot nezaposlena oseba, recimo na Centru za socialno delo. No, te deložacije, rubeže smo že omenjali, sem sodil tudi sklapljanje gospodinjskih storitev, potem protipravno izkoriščanje nacionalnega premoženja naravnih virov, razlike v osebnih prejemkih, izkoriščanje in pregorevanje ljudi na delovnih mestih in sicer za profit posameznih elit, ki služijo kapitalističnemu sistemu. No, zdaj med to kategorijo socialnega genocida spada tudi pojav, da je ogromno ljudi zaradi bolezni, poškodb, psihičnih težav in tako naprej odsotnih z dela. No in leta 2014 je bilo 290,177 primerov začasne zadržanosti iz dela zaradi bolezni in drugih stvari.
Največkrat so na tem bolniškem staležu ljudje, ki so v gospodarski dejavnosti. No in v javni pravi, kar je bilo leta 2013 za 375 tisoč, več kot leta 2010 je bilo število bolniških. No, to je tudi zelo zanimiva stvar, ki jo sama opažam pri teh delavcih, ki so na, ne vem, na zavodih za zaposlovanje, centru za socialno delo in tako naprej. Ti ljudje so pravzaprav ogromno na bolniških. Ali nekje na dopustu, ali pa na bolniških. Tistih par dni pa nekaj v mesecu dela. Jaz sem referentko na zavodu za zaposlovanje, ki vsake kvartre odgovori na kakšne moje elektronsko sporočilo. In potem jaz pridem tja in joj, veste, nisem, takrat sem bila odsotna, ja, pa se nisem pisala, sam takrat, da sem pisala pa še, joj, pa veste, ja, joj, pa zdaj vidim, da mi je padlo, zdaj pa ne znam, živeno pošta in tako naprej, ne. Tako, pač, služba od do, vmes malca, uradne ure, na bolniško, kadar hočeš in kadar rabeš in nasploh pač služba, ne. No, depresivih smo že rekli. Antidepresivih, no ne depresivih, pardon. Vemo, da na tem, prav na človeški stiski pa zelo dobro služi farmacevtska industrija. Zdaj, stvar je tudi v tem, da bi moral imeti človek pravzaprav tako, kot imamo na primer svojega zobozdravnika, pa o tem se sploh ne govori, ne, glede na situacijo, glede na stres zaradi službe, ali če imaš svojo firmo, kakorkoli, kakršenkoli že poslovni subjekt, se na področju preventive oziroma da bi imel človek, tukaj ima osebnega zdravnika ali pa zobozdravnika, da bi imel tudi svojega, ne bom, če se izrazim psihiatra, no, mogoče nekih ta pravi izraz, ampak nekega socialnega delavca, recimo, ki bi pomagal, to pri nas ne obstaja, ne, ker že to je nekako za mnoge ne obstaja oziroma nočejo videti, ne pustijo, da bi ljudje videli, da se dogajajo te stvari, ne, po službah. Zato se o tem sploh ne govori. Alkoholiki smo rekli. Ja, zdaj pa ta prag revščine, no. To je zelo zanimiv podatek. Za leto 2014 je v Sloveniji živelo pod pragom tveganja revščine 14,5% ali približno 290 tisoč oseb. Zdaj pa imamo tukaj en podatek, ne, prag tveganja revščine za štiričlansko družino z dvema odraslima in z dvema otrokoma, mlajšima od 14 let, je znašal 1251 evrov na mesec prag, za dvočlansko gospodinstvo brez otrok pa 893 evrov na mesec. Se pravi, najprej smo imeli na minimalno plačo, okrog nekaj čez 600 evrov, ne. Se pravi, nekdo, ki je sam, pač s tistimi 600 evri že težko pride, ne, čez. Če pa omenimo tudi še tele socialne pomoči, ne, socialna pomoč je pa sploh katastrofa, kar pomeni, da na eni strani dobimo tak podatek, ne, se pravi, kar bi bil nek minimum za dostojno preživetje družine, človeka, po drugi strani pa, kaj pa dejansko človek dobi, ne, in da ti zneski so popolnoma nehumani s tem, kar pač je v
podpisano tudi v ustavi. Zdaj, kateri profili oziroma katera populacija je najbolj, katere osebe so najbolj podložene temu, da se znajdejo pod pragom tveganja revščine, največ naj bi bili upokojenci, brezposelne osebe in pa mladoletni otroci. No in lahko rečemo, da se pač vse te številke se še povečujejo. Če omenimo upokojence, tisti, ki imajo nad 622 evrov pokojnine, so nekaj časa nazaj ostali brez nekega letnega dodatka. In je to tudi pravzaprav bil en faktor, nekateri so zaprosili za kakšne pomoči socialne vlogi, pa tudi nekaj so se zavedali, da sti, kaj jim sledi, če bojo to pomoč sprejeli. Če omenim pri pokojninah samo še ta podatek, da je bilo leta 2013 kar 28% deleža upokojencev s pokojnino pod 400 evri. Zdaj si pa predstavljate, kje smo, ne? Ja. Tlele je ena izjava, ki so jo napisali statistiki. Sicer leta 2013 kazalniki o dohodku in revščini. Če v dohodek ne bi šteli socialnih transferjev, torej družinskih in socialnih prejemkov, bi stopnja tveganja revščine znašala 25,3%. Če bi od dohodka odšteli še pokojnine, bi se še dodatno zvišala in sicer kar na 42,3%. Sedem tisoč revnih otrok več vsako leto, prikrajšani. Revni otroci v letu 2012 so bili v povprečju bolj revni kot v letu 2008. Povečala se je vrzel revščine, kar pomeni, da so padli globlje in dlje od, oziroma dlje od praga revščine. Sej tukaj gre za to, pač obrobje se širi zelo hitro in samo vprašanje časa, jer tisti, ko še niso v tem, da je bojo tudi sami padli v to lukno. Socialni genocid pomeni tudi raznovrstno nasilje države nad posameznikom s recimo temi raznimi varčevanjimi ukrepi. Nasilje nad delavci, se pravi delodajalce, nad delavci, nasilje v družini in tako naprej. Da ne omenjamo še tukaj sam res par besed. Med leti 1979 in 2004 je bilo opravljenih v Sloveniji najmanj 400 tisoč splavov. Skupaj se splavi povzročenimi v postopkih umetne oploditve in z uporabo aktivne kontracepcije. Tudi ta propaganda, ne, da se ženske odločajo za splav, je bila zelo tako prefinjeno narejena, da kar ženske, kar dejte strance, to je vaša samo pravica. Ne. Pa ne gre za to, ne, da je bilo bolj primerno osveščanje in ozaveščanje, že samo del otrok postane človek, v bistvu že prej spočetne, ne da gre za en brezvezan skupaj celic.
Pa so še druge, vrste socialnega genocida, ne? Zdaj ne vem, da bi še... Ne, se dosti. Bi s tem zaključili, ampak... Se dosti žalosti. Ja, se, mislim, da ste, malo dojeljno se kot varjamem, da vidite okrog sebe, kaj se dogaja, da pravzapravo te številke. Meni osebno so te številke samo neka še dodatna potrditev, ker pač gledam okoli sebe, kaj se dogaja in je res to grozljivo gledati, ne?